Smo podjetje GFK, smo iz Šentjurja in se ukvarjamo predvsem z prodajo električnih skirojev. Zdaj pa širimo svoj asortiman in širimo tudi na nove artikle, nove poslovne partnerje. In seveda s tem povezano rabimo večje zaloge. Iz tega razloga smo se tudi odločili, da nekako postavimo šotor oziroma kot dodatni rezervni skladiščni prostor za izdelke, ki so nekako neobčutljivi na temperaturo, da imamo potem tudi možnost lažje manipulacije do naših strank. Odločili smo se pa za podjetje Ogis iz tega razloga, ker je bila prvič cena je bila dobra, drugič pa zaradi tega, ker je bila najhitrejša možna izvedba, ker mi potrebujemo to zdaj res v kratkem času.